smo na Bloški policiji, ki je v sklopu OVSU-ja, to se pravi osnovno vojaško strojnega usposabljanja. To je naš drugi teden tega usposabljanja. Zdaj trudno se učimo taktike, se pravi pomikanje po bojišču. Danes se posebej učimo zasede. Se pravi, naša naloga je, da opravimo zasedo na prilakoče se vozilo. To opravljamo z manevrskim streljivom in z različnimi orožji. Po končanem osnovno vojaškem strokovnem usposabljanju bomo prijeli vec strelca in postali vojaki.